V imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Drage sestre, dragi bratje, danes je 4. adventna nedelja, torej zadnja nedelja pred Božičem. Kristusovo rojstvo je zaznavno ravno v času teme, po noči. Za razliko od Kristusovega vstajenja od mrtvih, ki se je zgodilo zgodaj zjutraj, podnevi. Kristus tako zajema cel dan, zato smo lahko pomirjeni. Z nami je ponoči in podnevi. Zgodnji kristjani so se zbrali v spomin na Jezusovo rojstvo, najdaljšo in najbolj črno noč v letu, da bi s tem izrazili, da ni tako temne noči, da je Bog ne bi mogel razsvetliti. Svojo luč je prižgal v božični noči, a je dokončno zažarela na velikonočno jutro vstajenja. Zato, dragi zbrani, ni razlogov za strah. Božič nam namreč sporoča, da nismo sami. Kajti rojen je Emanuel, čigar ime pomeni Bog z nami. Naj na kratko povem, kakšna so obvestila in razglasi za naslednji, torej prihajajoči teden. Jutri v ponedeljek, 23.12. molitveno srečanje odpade, saj se bližajo božični prazniki. Danes po bogoslužju bomo imeli v čajarni, torej v cerkveni hiši, še zadnjič dobrodelni božični bazar za sirotišnico v Ugandi. Na bazarju torej lahko kupimo tiste izdelke, ki so še ostali in so jih izdelali naši otroci in verniki. Danes bo tudi en del mladinske skupine obiskal advent v Zagrebu, za organizacijo je že poskrbljeno. Sedaj pa napovedujem najlepši del decembra, torej vrhunec adventa, in sicer napovedujem potek božičnih bogoslužij. Polnočnica na sveti večer bo v torek, 24.12. kot običajno in ustaljeno ob 22. uri, torej ob 10. uri zvečer. Na božični dan, torej 25.12. pa bo božično bogoslužje ob 18. uri zvečer, torej ob 6. zvečer. Naj vam izdam še eno majhno skrivnost. Na božični dan bodo naši veroučni otroci dobili tudi posebna darila, ki jih bodo čakala tamle zgoraj pod našimi božičnimi drevesi na galeriji cerkve. Drage sestre, dragi bratje, božični čas je v resnici priložnost, da v cerkev povabimo svoje domače, prijatelje, sodelavce, sorodnike, znance, tako da lahko vsi skupaj ta čas preživimo na en vesel način, da se skupaj poveselimo. Naprošam tudi nas, vernike, da se božičnih bogoslužij udeležimo z veseljem, kajti Božič je čas veselja in radosti. Naslednjo nedeljo, 29.12. pa je naše bogoslužje kot običajno ob 10. uri zjutraj. In kot pritiče za 4. adventno nedeljo, bomo sedaj skupaj zapeli skupno himno, ki nosi naslov Hitite, kristjani.
Biblično vodilo današnje nedelje je iz pisma Filipljanom 4:4-5, kjer pravi takole: Veselite se v Gospodu zmeraj. Ponavljam vam, veselite se. Vaša dobrota bodi znana vsem ljudem. Sedaj pa prisluhnimo poeziji iz Psalma 102, kjer pravi takole: Zakaj? Gospod je pozidal Sion, prikazal se je v svoji slavi, ozrl se je na molitev. Zakaj Gospod je gledal svoje svete višine, z nebes je zrl proti zemlji, da bi slišal ujetnikovo vzdihovanje, da bi oprostil sinove smrtnosti, da bi na Sionu oznanjali ime Gospodovo, njegovo hvalo v Jeruzalemu, ko se ljudstva zberajo skupaj in kraljestva, da bi služila Gospodu. Drage sestre, dragi bratje, priznajmo svoje grehe. Gospod naš Bog, prihajaš k nam in vstopaš v naše življenje. Velikokrat neopazno po ljudeh, ki nas razveseljujejo in potrebujejo, ki govorijo resnico in so žejni tvoje pravičnosti in svetosti. Ti veš, kako smo jim prisluhnili in izpolnili, kar so od nas pričakovali. Zdaj, ko se ponovno odpira nebo in tvoja slava prihaja k nam odpusti vse zamujeno in nam pomagaj odstraniti vse ovire ter bodi milosten do nas. Amen. Besede milosti in slavospeva za nas danes pa so iz knjige Izaije 60. poglavje, kjer pravi takole: Vstani, zasi, kajti prišla je tvoja luč in Gospodovo veličastvo je vzšlo nad teboj. Kajti glej, tema pokriva zemljo in megla ljudstva, nad teboj pa vzhaja Gospod in njegovo veličastvo sije nad teboj. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Amen. Vabim k molitvi. Naš nebeški Oče, Bog miru in radosti, samo še malo in vsi pojdemo k tvoji luči, ki osvetljuje naše mračne globine. Tvoj sin je bil rojen, da svet ne bi živel v temi, ampak v luči. Tvoja milost za človeški rod je nedosegljiva, a nas je obsijala, kar je veselje za nas. To veselje in navdušenje nam daj doživeti, da se naša srca napolnijo z bogatstvom ljubezni. Nas in v dvomih ter nemiru živeče podpiraj, da se bomo z veseljem bližali prazniku miru. Amen. Sedaj pa bomo zapeli naslednjo skupno pesem, ki pravi: Zavedno je Božja dobrota, Božja ljubezen z nami. Nato pa bo sledilo berilo. Hvala in čast, njegova ljubezen je večna, ker dober je on, vzvišen je nad vse. njegova ljubezen je večna. Zmogli
večno življenje nam. Njegova ljubezen je večna. Njegova ljubezen je večna. Po njegovi milosti gremo naprej. Njegova ljubezen je večna. Izvolite sesti. Smo tik pred Božičem in težko pričakovanimi novoletnimi počitnicami. To je čas obdarovanj, praznovanj in čas lepih voščil. Te dni sem tudi sama kar nekaj lepih želja napisala. Kaj pa si ljudje sploh želimo v teh čestitkah? Ljudje si ob novem letu najpogosteje izrekamo želje, ki izražajo upanje, srečo in dobre namene za prihodnje leto. Med najpogostejšimi so: srečno novo leto, naj bo leto zdravo in brez skrbi, naj te spremljata ljubezen in toplina, uspešno novo leto, naj bo leto mirno in spokojno. Te besede ponazarjajo univerzalne vrednote, ki si jih ljudje delijo po vsem svetu. Zdravje, veselje, ljubezen, uspeh in mir. Danes bi se za trenutek ustavila pri zadnji želji, miru. Kaj sploh je mir? Je tišina? Odsotnost konfliktov? V svetu, ki je ves čas prižgan, je mir postala redkost. Vedno več je hrupa, družbena omrežja, obveznosti, hitri odgovori in instant rešitve. Vsi nekaj pričakujejo, vsi nekaj hočejo. Zato se morda zdi, da moraš zavpiti, da bi te slišali. Dajte mi mir. In vendar, kako najti ta mir?
Kako naj človek najde mir v svetu, kjer vse kriči po pozornosti? In komu je ta vzklik sploh namenjen? Družbi? Staršem? Sebi? Ali je mir nekaj, kar ti lahko kdo sploh da? Pravi mir, tisti globoki občutek miru znotraj nas, se ne najde v zunanjem svetu. V pismu Filipljanom beremo: Veselite se v Gospodu zmeraj. Ponavljam vam, veselite se, vaša dobrota bodi znana vsem ljudem, Gospod je blizu. Nič ne skrbite, ampak ob vsaki priložnosti izražajte svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo, z zahvaljevanjem. In Božji mir, ki presega vsak bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Sveto pismo daje preprost odgovor, kako najti ta mir. Oziroma, kdo je tisti, ki nam lahko da ta mir. To ni mir, ki ga daje ta svet, ampak Božji mir, ki presega vsak Bodimo torej dobri do soljudi, svoje želje pa Bogu izražajmo z molitvijo, s prošnjami in zahvaljevanjem. In zato nas vabim, da se združimo v slavljenju našega Boga. S pesmimi, hvalnicami dajmo slavo Bogu in Božji mir bo zavladal med nami. Vabim nas, da ostanemo in skupaj zapojemo naslednje pesmi.
Gospod res je vreden vse časti in naj naše oboževanje zaključim z besedami angelov, ki so vzklikali: Slava Bogu na višavah in na zemlji, mir ljudem, ki so mu po volji. Amen. Tako, dragi otroci, sedaj pa sledi utrinek za otroke. Kar hitro pridite. Danes imam za vas poseben pripomoček. S seboj sem prinesla kar cel voziček. Predpriprava na božično obdarovanje, ki bo kmalu. Takole. Bom prosila za pomoč, da se bomo slišali. Kako ste, otroci? So vam starši že pripravili kakšna darila pod božičnimi smrekicami? Super. Tudi jaz imam danes za vas darila. Sicer so simbolična, tista prava boste dobili na božični večer oziroma na božič, ki vas bodo čakala tamle zgoraj. Me pa vseeno zanima, a morda kdo od vas ve, zakaj se sploh obdarujemo za božič? Ste to že kdaj razmišljali? Ne. Vam izdam skrivnost. Zakaj? Dva velika razloga sta. Prvi razlog je, da ko se je rodil Jezus, so prišli, rečemo temu, modri z vzhoda in so mu prinesli darila. Takrat so bila darila malo drugačna kot danes in ta navada se je potem ohranila skozi mnoga stoletja, da se danes obdarujemo. Ampak glavni razlog, zakaj se obdarujemo, pa je, da nam je tudi Bog poslal eno največje možno darilo. S tem, ko se je rodil njegov sin, da nas odreši. In to je simbolika obdarovanja, zato se tako radi obdarujemo tudi za božič, ker nas to spominja na to, da nas je obdaril sam Bog. Sedaj pa rabim pomoč. Imam kar nekaj tehle simboličnih daril. Se strinjate, da začnemo z najmanjšim? Ja? Mi boste malo pomagali? Tukaj notri se skriva, kaj bi lahko bilo darilo. Bom tega jaz prebrala, naslednjega lahko pa kdo drug pride pogledat. Tukaj piše knjiga. Niste navdušeni? Ko sem bila jaz toliko stara kot vi, sta mi mama in oče za božič enkrat kupila ogromno knjig, ki sem jih potem prebrala. Tako da knjige so super darilo. Ampak je pa res, da je bolj majhno. Ja. Kdo mi bo pomagal? Enega pomočnika rabim. Pridi. Torej, tvoja naloga je zelo enostavna. Poskušali bomo ta darila zložiti, prav? Se lahko tukaj postaviš? Bomo poskušali darila zložiti enega v drugega, zato da ne bomo zavzeli preveč prostora. Pa gremo na naslednjega, tega lahko primaš. Kaj pa tukaj piše? Razne igrače. O, to vam je pa že bolj všeč, kaj ne? Razne igrače. Pa bova dala tako, prav boš ti zlagal. No, zdaj pa si poglejmo, kaj piše tukaj. Kdo bo to prebral? Televizija. Da me ne bojo starši preveč grdo gledali. Televizija. Ja, tudi to je eno izmed daril. Kaj pa tole? Aha, zanimivo. Fantje, kaj bi to bilo? Skiro ali kolo? Seveda električen, ne, se razume. Bomo dali to tukaj noter? Nam kar gre, ne, zlaganje, poglejte. Koliko daril boste dobili? Ojoj. Ta je dobra. Kdo bo to prebral? Računalnik. Ja, računalnik. Oči, si slišal računalnik? Dobro, da je moj še premajhen, da tega ne ve. Pametni telefon. Cijoj, kakšna darila. Poglejte veselje na otroških obrazih. Čakajte, imam še boljša. Soba ali hiša. Ja, fino je kje živeti, ne? Super. Čakajte, zdaj imam pa če dalje večje darila. Ta je dobra. Prijatelji. Si predstavljate, če
Brez veze je, da imamo računalnik, sobo, pa ne vem kaj še vse, če nimamo prijateljev, ker ko nam je težko, rabimo prijatelja. Ko boste malo starejši, boste to razumeli. Ramo, na katero se lahko naslonimo. Kaj pa to? Družina. Ja, družina. Kaj bi počeli, če ne bi imeli družine? Babic, dedkov, bratov, sester. Familija mi temu rečemo Dolenci, ja. Ampak bi bilo prav grozno. Kaj pa to? Si to prebral? Starši. Starši. Hvala Bogu, da imamo naše starše. Tudi mi, ki smo že malo starejši. Tudi to je darilo. Si predstavljate, kako bi bilo, če ne bi imeli staršev, ki so razlog, da smo to, kar smo danes, med drugim. Tudi to je zelo veliko darilo. Naši starši. Še dva imam. Cerkev. Cerkev, wow. Malo se ozrite naokoli, poglejte, koliko nas je, pa ne samo tukaj. Cerkev je največja družina na svetu, ste to vedeli, otroci? Ja. Trgovski center. Pa po moje je cerkev še večja. Če gledamo cel svet, veste, koliko je tega? Zdaj bi pa še ti, zadnje darilo, lejte, to je pa največje. Kaj pa tukaj piše? Bog. Blizu si bil, to je to. Zdaj bomo pa tako dali, evo, zdaj boš pa lahko obrneš vse, tako. Naj mi je pomagal tole zložiti. Poglejte, kaj se je zgodilo. Ta naša darila, hvala za tvojo pomoč, smo zložili takole. Stopnjevali smo od najmanjših do največjih. Ste videli? Pa vam lahko povem eno skrivnost, ki je zelo resnična. Če imamo Boga kot največje darilo na začetku, potem tudi vsa druga darila postanejo smiselna. Tudi vsa druga darila postanejo blagoslovljena. Zato smo dali Boga tukaj kot največje darilo na prvo mesto. In s tem, ko smo dali Boga na prvo mesto kot največje darilo, imamo zraven še cerkev, družino, starše, prijatelje, tudi kakšen računalnik, igrače, knjige. Ampak če si boste to, dragi otroci, zapomnili, da je največji dar to, da nas ima Bog neizmerno rad, bodo tudi vsa vaša druga darila postala smiselna. In to seveda velja tudi za nas, dragi zbrani, da imamo Boga na pravem mestu, kajti to je največji dar, ki ga je človeštvo dobilo. Sedaj pa predlagam, da naši otroci hitro poskočijo, kajti čakajo jih njihovi katehetinje, in lahko greste na verouk. Mi pa bomo nadaljevali. Mi pa smo srečni, ker imamo takega čudovitega Boga in s pesmijo Srečen sem, Bog je dvignil me, bomo pobrali naše prostovoljne prispevke. Hvala za vse darovane darove. Srečen
Drage sestre, dragi bratje, na današnjo 4. adventno nedeljo se zazrimo v načrt odrešenja človeštva, ki izhaja iz globine neizmerne modrosti Svete Trojice. V nebesih ne slavijo Božiča zato, ker se je Kristus rodil v jaslih v hlevu, ampak to storijo vsakič, ko se Kristus rodi v srcu skesanega grešnika. Od takrat, ko se je v Betlehemu rodil dragoceni odrešitelj, se je svet spremenil. Zgodnji kristjani, kot smo že slišali, so izbrali najbolj temno noč v letu, najdaljšo noč v letu, najbolj črno noč v letu, da bi s tem izrazili, da ni tako temne noči, da je Bog ne bi mogel razsvetliti. Svojo luč je prižgal na prvi Božič, a dokončno je zažarela na velikonočno jutro vstajenja. Zato ni razlogov za strah. Vabim, da vstanemo in prisluhnemo napovedi Jezusovega rojstva, ki jo je zapisal evangelist Luka. Takole pravi: napoved Jezusovega rojstva. V 6. mesecu je Bog poslal angela Gabriela v galilejsko mesto Nazaret k devici, zaročeni z možem, ki mu je bilo ime Jožef, iz Davidove hiše, in devici je bilo ime Marija. Angel je stopil k njej in rekel: pozdravljena, obdarjena z milostjo, Gospod je s teboj. Pri teh besedah se je vznemirila in premišljevala, kakšen pozdrav je to. Angel je rekel: ne boj se, Marija, kajti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina in daj mu ime Jezus. Ta bo velik in se bo imenoval Sin Najvišjega. Gospod Bog mu bo dal prestol njegovega očeta Davida in kraljeval bo v Jakobovi hiši vekoma in njegovemu kraljestvu ne bo konca. Marija pa je rekla angelu: kako se bo to zgodilo, ko ne poznam moža? Angel ji je odgovoril: Sveti Duh bo prišel nad te in moč Najvišjega te bo obsenčila. Zato se bo tudi sveto, ki bo rojeno, imenovalo Božji sin. Glej, tudi tvoja sorodnica Elizabeta je spočela sina v starosti in to je 6. mesec njej, ki so jo imenovali nerodovitna. Bogu namreč ni nič nemogoče. Marija pa je rekla: glej, Gospodova služabnica sem, zgodi se mi po tvoji besedi. In angel je šel od nje. Amen. Blagor tistim, ki Božjo besedo poslušajo in se po njej ravnajo. Nadangel Gabriel, čigar ime v hebrejščini pomeni Bog je velik, torej nadangel Gabriel je molčal 600 let. Nazadnje je govoril preroku Danielu v Stari zavezi. Po tolikem času je Bog poslal Gabriela v majhno galilejsko mesto Nazaret. In šele evangelist Luka nam je dal celovit pogled na žensko z imenom Marija. To pa zato, ker Luka po rodu ni bil Jud in ni imel proti ženskih stališč. Danes bi rekli spolne diskriminacije. Namreč moški Judje so se pri jutranji molitvi Bogu zahvaljevali, da se niso rodili kot pogan, suženj ali ženska. Izpod Lukovega peresa izvemo tudi o ostalih ženskah. O Elizabeti, prerokinji Ani, Magdaleninem maziljenju, Jezusovih nog v hiši farizeja Simona, o Lazarjevih sestrah Marti in Mariji in da so bile številne ženske tudi Jezusove učenke.
Prebrani odlomek nam pove, da je bila devica Marija zaročena z Jožefom. Zaroka je bila takrat zavezujoča zaveza. Zaročenca sta živela 1 leto ločeno, kar je zagotavljalo, da zaročenka ni noseča. Če bi med tem se to zgodilo, bi vedeli, koliko je ura. Oziroma, če pa bi med tem njen ženin umrl, bi bila zaročenka še vedno deviška vdova. Če je bila v tem času ugotovljena nosečnost, pa so lahko žensko kamnali kot prešušnico. In ne čudi, da je bila mladenka, v bistvu najstnica, bi danes rekli Marija, ko je zvedela, da bo čudežno spočela in rodila sina, zbegana in prestrašena. Le kdo ne bi bil? V judovski kulturi je izbral ime svojim otrokom oče. Toda angel je naglasil, da je Jezusu izbral ravno tako ime nebeški oče. Daj mu ime Jezus. Običaj je bil torej, da je oče sina poimenoval po sebi ali pa po sorodniku. Toda Jezus je bil poimenovan po Jahveju, po svojem očetu, Gospodu Bogu, saj ime Jezus, Ješua, v prevodu pomeni Gospod Bog rešuje. Gre za helenizirano starozavezno ime Jozua. Preučimo 2 radikalno povsem različna odziva na Božje povabilo k poslušnosti. Na eni strani imamo ostarelega duhovnika z imenom Zaharija, brez otrok, čigar priletna, ostarela žena Elizabeta je bila nerodovitna. In ko je bil duhovnik Zaharija v službi, v templju, v Jeruzalemu, se mu je prikazal Gospodov angel in mu naznanil, da bo njegova žena Elizabeta rodila sina in naj mu da ime Janez. To je Janez Krstnik. Vendar ni veroval, da se bo to zgodilo, in zato je evangelist zapisal, da je postal nem, da je onemel. Na drugi strani te paralele pa imamo mladenko, najstnico, Marijo, ki ni duhovnica, je običajna vernica. Živela ni v Jeruzalemu kot Zaharija, ampak v zakotni vasici, kjer jo je obiskal angel v njenem preprostem domu, a je Božjemu sporočilu verjela. Pričakovali bi, da bo podvomila ona, ne pa duhovnik, ki je služil Bogu. Rekla je, glej, Gospodova služabnica sem, zgodi se mi po tvoji besedi. Verjela je, kar je zapisal evangelist, da Bogu ni nič nemogoče. Pisec Luka je zabeležil še en paralelizem. 2 čudežni nosečnosti, Elizabetina in Marijina. 2 bratranca, Janez Krstnik in Jezus. 2 himni ali hvalospeva po rojstvu otrok, Zaharijev hvalospev in Marijina hvalnica ali hvalospev. Marija se je odzvala v veri, čeprav ni razumela, kako se bo to zgodilo. Morda smo v situaciji, težki situaciji, in ne vemo, kako se bo zgodba razpletla. In zato nas evangelij hrabri in poziva k temu, da zaupamo Bogu, kateremu ni nič nemogoče. Marijino zaupanje v Boga je bilo izjemno. Gospod Bog jo je na to pripravljal od malih nog, ne zato, ker jo je v izpolnjevanje Božje volje prisilil, ampak zato, ker je vedel, da bo ona to zmogla sprejeti, hotela sprejeti. Sveto pismo pravi, da nam Bog ne naloži več, kot lahko prenesemo. Marijina svobodna volja se je strinjala z Božjim načrtom. Eva,
v raju, prva žena, je uveljavljala svojo voljo. Bila je neposlušna. Marija pa se je odzvala povsem drugače in je postala orodje v Božji roki. Pri naznanitvi, da bo nad njo prišel Sveti Duh in jo bo obsenčila moč Najvišjega, pa gre za ponovitev zapisa, ki ga najdemo na začetku Svetega pisma. Zemlja pa je bila pusta in prazna, tema se je razprostirala nad globinami in Duh Božji je vel nad vodami. Učlovečenje večne besede, torej Jezusa Kristusa, ni bilo le delo Očeta in Sina in Svetega Duha, ampak tudi delo vere in volje mladenke Marije. Brez njenega soglasja se tak Božji načrt ne bi uresničil. Lahko drugačen, ne pa tak. Če bi danes želeli sestaviti verodostojno zgodbo, zagotovo ne bi vanjo vključili teh svetopisemskih elementov. Zagotovo bi to spustili in napisali, da bi bilo slišati prepričljivejše, da bi zvenelo verodostojno. Namreč nihče ne bi pomislil na najstnico, ki trdi, da je deležna deviškega spočetja. Pa priletnega zakonskega para z nerodovitno ženo, ki rodi sina, pa nemega duhovnika, ki je onemel, pa angelskih zborov, pa prestrašenih pastirjev, pa modrecev, tako imenovanih 3 kraljev, ki sledijo potujoči zvezdi, potem pa še morilskega kralja Heroda. Takšna zgodba ne bi pritegnila pozornosti založnikov. Le katera založba bi se odločila za tisk, lahko če bi šlo za znanstveno fantastiko, za mitologijo, ne pa za nekaj tako resnega, kar beremo v Svetem pismu. Preveč se zdi nesmiselno, da bi to lahko razumsko sprejeli, vendar ravno njena navidezna absurdnost, pa ta paradoksalnost predstavlja modrost in resničnost nedoumljivega Boga. Zgodba o Božiču je Božja zgodba. To ni naša zgodba. To je Božja zgodba. Sporoča nam, da se nam Bog ni izneveril, da nas ni zapustil, da ni na nas pozabil. Gledano po človeško, mi ne bi nikoli predvideli jasli. Kajti skupina zelotov, ki je takrat skrbno načrtovala revolucijo v Jeruzalemu, da bi se rešili okupacije rimske oblasti, v svoj strateški načrt ni vključila rojstva nebogljenega otroka. Niti na pamet jim ni prišlo kaj takšnega. Vsakič, ko pomislimo, da bi nekaj moralo iti v eno smer, se vse postavi na glavo. Evangelij to obrne po svoje. Recimo, otrok, on, odrešenik sveta, njegova smrt na križu, pa potem vstajenje od mrtvih, tega ni nihče pričakoval. Pa njegove besede, ne maščujte se, ampak ljubite svoje sovražnike, namesto zob za zob, oko za oko, ali pa zadnji bodo prvi, prvi bodo zadnji. Le kdo bi pričakoval, ko se vse obrne na glavo, ko slišimo, ko ti hočejo vzeti suknjo, mu pusti še plašč. In kdor te prisili 1 miljo daleč, pojdi z njim 2. Natančno preverjena in zapisana Lukova pripoved, bil je zdravnik in bil je zgodovinar. In tudi zgodovina ga potrjuje. In vse je temeljito preučil. In natančno preverjena Lukova pripoved o Jezusovem rojstvu vse obrne na glavo. Zato verjamem evangeliju.
Kajti nasproti vladavini Cezarja Avgusta, najmočnejšega voditelja tedanjega sveta, stoji neobičajni dojenček. Avgust je bil znan kot Oktavijan, saj si je kot znak svoje avtoritete in slave nadel ime Avgust, kar pomeni vzvišeni, slavni, čaščen, velik. Rimu je vladal več desetletij. Napisal je celo knjigo z naslovom Kaj sem dosegel, in se v tej knjigi predstavil kot božanstvo. Toda ravno v njegovem času je na prvi božič vstopil v svet drugačen kralj. Nihče ne bi tega pričakoval na tak način. Kralj, ki je nezanimiv, neprivlačen, skromen, šibek, neopazen, reven. Cesar Avgust je spal na svilenih rjuhah, Jezus pa je spal v jaslih. Niti glave ni mogel dvigniti, kaj šele vladati svetu. Toda evangelij trdi, kot smo prebrali, da je ta otrok sveti in sin najvišjega, da bo zasedel prestol njegovega očeta Davida in njegovemu kraljestvu miru ne bo konca. Lukova pripoved nam predstavlja kontrast dveh povsem radikalno drugačnih kraljev in kraljestev. Zgodilo se je, kar je kasneje potrdil Jezus. Božje kraljestvo se je začelo z majhnim, skoraj neopaznim gorčičnim semenom in je zraslo v veliko drevo. Danes so privlačne, atraktivne zgodbe superjunakov iz znanstveno-fantastične medijske franšize z imenom Vojna zvezd. Božična zgodba o angelih, pastirjih, Jožefu, Mariji, otroku v jaslih vzbuja posmeh in se nam zdi neustrezna. Gre za paradoks primere. Od prvega Jezusovega joka v materinem naročju pa vse do njegovega zadnjega krika na križu na Kalvariji. Celotno Jezusovo življenje je dokaz njegove človeške in božanske narave. Ob njegovem rojstvu vidimo zibelko za otroka in zvezdo za kralja nad kralji. Pastiri častijo Marijinega otroka, angelski zbori pa praznujejo rojstvo odrešenika. Kasneje ga vidimo lačnega, kar izraža njegovo človeško naravo, a kljub temu hkrati nahrani več tisoč ljudi v puščavi in s tem dokaže svojo božanskost. V času smrti je umrl na križu kot človek, hkrati pa je skesanemu razbojniku odprl nebeški raj kot Božji sin. Gre za dokaz domiselne Božje modrosti, ki je mi ne moremo to umeti. Dejstvo, da se je Bog sin učlovečil in postal popolnoma nemočen dojenček, povit v plenice, trči kot karambol. Trči, dobesedno trči v našo racionalnost kot paradoks. Toda to se je na tak način zgodilo zato, ker krščanstva ni možno vključiti v noben sistem filozofije. Krščanstvo ni filozofija. Je mnogo več. Krščanstvo je največ. Tako kot vsa ostala svetila in vse luči izgubijo pomen, ko se pojavi sonce, ker je sonce najmočnejše. Krščanstvo je Božje razodetje, je Božja zgodba, je Božji izum. Nujno je, da človek trči ob paradoks, ker če ne vidi paradoksa, ne vidi niti Kristusa. Če ne vidi paradoksa, ne vidi niti Kristusa. Ker logika ne zmore preobraziti človekovega srca, spoštujemo jo, je dar, se učimo, hodimo v šolo. Tudi teologija je na nek način logika. Vendar sama po sebi ne more preobraziti človekovega srca. Zato božična zgodba ni ne absurd, ne paradoks, ampak je onstran
daleč onstran, vse presega. Onstran umevanja je srečanje z neskončno ljubeznijo, je odnos, je skupnost, ki sega celo preko groba. Normalno je, da se današnji človek sprašuje, ali v prečiščeni svet res sodita hlev in Božji sin, bom kar tako rekel, rojen sredi gnoja. Ali si ne bi razumski človek izmislil prepričljivejše vere, kot na prvi pogled to ponuja osmešeno krščanstvo? Zakaj ne blešči od zlata? Zakaj odrešenik visi na visticah križa? In bližamo se k koncu razmišljanja 4. adventne nedelje. Če bi bili evangeliji plod človeške domišljije, bi bili zagotovo drugače napisani. Ravno jasli in križ sta znamenji dokončnega, popolnega razodetja Boga ljubezni, ki je noro zaljubljen v človeka. Bog ne more drugega razen ljubiti. Bog ne more drugega razen ljubiti. Jezus ni sistem, ideologija, ideja, program, religija, ampak človek s srcem. Zato moramo tudi mi tako delovati. Najprej moramo biti človek, šele potem kristijan. Bodimo ljudje. To je krščanska morala. Ker ni večjega zločina, kot je zločin zoper človeka. Bog je tam, kjer je človek. Greh pa je vse, kar je proti človeku. Ne smemo trditi, da ljubimo Boga, če ne ljubimo sočloveka. Žal, živimo v drugačnem svetu in smo Boga izgnali z naših ulic, domov, parlamentov, ustanov, družbe, celo cerkve. In ker smo izgnali Boga, smo izgubili tudi človeka, bližnjega in sebe. Jezus je ljudski original, naš izvorni lik te podobe Boga. Kdor se pregreši zoper človeka, se pregreši zoper samega Boga. Zato obrnimo drug drugemu obraz, ne pa hrbta, kajti moj bližnji je najkrajša pot do Boga. Kristus je teologijo prestavil z neba na zemljo, med ljudi in za ljudi. Od takrat, odkar se je zgodil prvi Božič, veste, kje srečamo Boga? Na smetiščih velemest, kjer so brezdomci, ki iščejo hrano. Boga od takrat najdemo v koncentracijskih taboriščih, v plinskih celicah. Najdemo ga na posteljah umirajočih. Najdemo ga sredi trpečih, osamljenih, ostarelih, v domovih starejših občanov, obupanih, zlorabljenih. Bog je med ljudmi, ker ima človeško srce. Vsakogar objame, vsakogar razume, vsakogar sprejme, vsakogar potolaži. Kristus je prvi in pravi človek. Je najboljši tolmač Boga. Je vidna slika nevidnega Boga. In samo tak Bog je verodostojen. Zato, kot rad povem, sem se odločil za krščanstvo. Ko sem preučil vse ostale verske religije, sisteme in filozofije. Zato ga ne smem iskati v oblakih iznad sveta, ampak tu, v konkretnem življenju. Bog je tu, z nami, v cerkvi. Je na ulicah Kalkute, je v sirotišnici Kaza, v Ugandi, kamor bomo poslali denar. Je na bojiščih, v Afganistanu, v Ukrajini, v Rusiji, v Gazi. Če bi mi morali načrtovati Božji prihod med nas, bi bil povsem drugačen. Sprašujem se, zakaj Bog ni prišel med nas kot revolucionar, politik, osvajalec, bankir, znanstvenik, filozof, umetnik, ekonomist, diplomat. Zakaj je prišel kot dete, kot otrok? Da se ga ne bi bali. Očitno ni hotel planeta Zemlja spremeniti v taborišče, v kasarno, v tvrtko, režim, parlament, ambasado, teater,
cerkveno institucijo, laboratorij, banko. Njegov načrt smo mi, cerkev. Kajti predvsem tem moramo vsi mi biti najprej človek. Preden si politik, bodi človek. Preden si zdravnik, bodi človek. Preden si izdelovalec čevljev ali kmetovalec ali duhovnik, bodi človek. Vsak sistem brez človeka postane posel, zaslužek, prevara, struktura, ideologija, manipulacija, pranje možganov, demagogija, religija, laž. Prvi božič je poseg presežnega Boga v naš svet, da zavedno umrejo vsi ostali bogovi, ki jih mi ustvarjamo. Da umrejo vse krivde, vsi strahovi. In samo eno vprašanje je, zakaj Bog to počne. Samo eno vprašanje in samo en odgovor. Ljubezen. Ljubezen počne takšne stvari. Kajti nismo ustvarjeni zato, da bi mi ljubili Boga, ampak On ljubi nas. Prvi nas je vzljubil. Božič je zato vsak dan. Ne bo samo letos, 25. decembra 2024, ampak vsak dan, v vseh sezonah leta, celo življenje. Zato je zapisal Angelus Silesius, tudi če bi bilo dete v Betlehemu 1000-krat rojeno, a ni v tvojem srcu, je vse izgubljeno. In Božji mir, ki presega vsak naj varuje naša srca in naše misli v Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Dragi zbrani, prejmimo še zaključni blagoslov. Gospod naj te blagoslovi in te varuje. Gospod naj da sijati svoje obličje nad tabo in naj ti bo milostljiv. Gospod naj dvigne svoje obličje nad te in ti podeli mir. Amen.